Delavci Pinusa Urača grozijo stavko. Dom z dobičkom, uporabniki z visokimi položnicami. Mariborski obrtniki urejajo zavetišča za brezdomce. Dobar dan. Pred dnevi je spet odmevala zgodba o reševanju Mariborske nadškofije, ki je zaradi nasedlih naložb v holdingih Zvon 1 in 2 družbi Betnava ter škofijskem gospodarstvu Rast izgubila večino svojega premoženja. Čeprav so zanikali navedbe italijanskega časopisa, da bo nadškofiji pomagala kar Vatikanska banka na priporočilo papeža, je jasno, da bodo vsaj del svojih s hipoteko obremenjenih nepremičnin težko rešili brez izdatne finančne injekcije. Zaznamba za 12,5 milijonov, pa naslednja za 3,5 milijone, pa še ena za dobra 2 milijona. Pod hipoteko Mariborske nadškofije so vse nepremičnine razen stolne cirkve. Uradno naj bi šlo za okoli 18 milijonov, a bo morala nadškofija reševati tudi premoženje, ki ga je zastavila za povezane družbe, od Betnave Zvonov do gospodarstva Rast, ki so v stečaju in kreditov ne bodo vrnile. Ja, se je šla posel, ne, in s poslom prihajajo tveganja, večji je posel, večja so tveganja. Iz Vatikana pa pomoči ne bo, je jasen začasni upravitelj Mariborske nadškofije, čeprav bi si jo še kako želeli, in dodaja, da najbrž ni na ključje, da je novica odjeknila ravno v času, ko so v zaključnih dogovorih z bankami, da bi rešili, kar se rešiti sploh še da. In je tole mogoče malo zmešalo te dogovore tekoče. In smo potem takoj obvestili banke, da je to pravzaprav izmišljena stvar. Zdaj njihovo premoženje rešujejo finančni strokovnjaki tudi sosednje graške škofije. Ena od možnosti je prodaja zastavljenih nepremičnin, ki bi jih potem vzeli v najem. Da nekdo kupi Alojzijevo cerkev, ki jo potem nazaj da pod neko minimalno najemnino škofiji. To je bila možnost. In na to malo računamo. No, ampak to nekdo mora biti kupec z denarjem, in če že računate na to, verjetno poznate tudi imena, ki bi šla v tak posel. Imena še niso znana. A pogovori ne tečejo samo z graško škofijo. Potrkali so tudi na vrata hrvaških in italijanskih škofov. Kako uspešni bodo, pa ne bi bilo jasno ob koncu tega leta. 12 delavcev zaposlenih v Pinusovem hčerinskem obratu biogoriva bo v ponedeljek opozorilno stavkalo. Podjetje jim dolguje dve plači, regres, prispevke, potne stroške in malico. Z vse večjimi likvidnostnimi težavami pa se bori tudi matično podjetje. Približno 80 delavcev je sicer za v ponedeljek napovedano stavko zamrznilo do 16. oktobra. Predsednik uprave Marko Klemenčič, ki je pred dnevi prevzel tudi vodenje Mariborskega vinaga, je namreč obljubil, da jim bodo takrat poravnal preostanek avgustovske in septembrsko plačo v celoti. Za tesno zaprtimi vrati so delavci, ki jim podjetje dolguje del plače in regres, sklenili, da stavko zamrznejo do 16. oktobra, ko naj bi jim podjetje poravnalo dolgove. Mislim, da vzdušje in klima med zaposlenimi ni najboljša, tako da delavce je strah za službo in tudi ne nazadnje vprašanje, kak bo z temi plačami, če bo obljube držal. To pa ne velja za približno 12 delavcev, ki je zaposlenih v hčerinski družbi Biogoriva, kjer imajo od julija blokirane račune. Avgustovske plače niso prejeli, kmalu bo zapadla tudi septembrska. Podjetje pa jim dolguje tudi regres, prispevke, potne stroške in malico. V ponedeljek bodo izvedli opozorilno stavko. Z notarskim zapisom, družba Petrol z notarskim zapisom se zaveza, da bo 200 tisoč evrov dal posojila, s tem, da do te realizacije tega posojila še ni prišlo. Ker banke dodatnega kredita za nakup surovin niso odobrile, se Pinus od septembra naprej bori z resnimi likvidnostnimi težavami. Leto so dosegli le slabih 40% realizacije planiranih prihodkov, je odgovoru zapisal predsednik uprave Marko Klemenčič, ki je predvčeraj prevzel tudi vodenje Mariborskega vinaga, ki je od julija prav tako v prisilni poravnavi. To je bilo postavljeno vprašanje z strani enega delavca in je direktor povedal, da je on še predsednik uprave tukaj v Pinusu, da pa je, so to novinarji dobili neke informacije, da on ne ve o tem ničesar. Da bo svojo ekipo pomagal tudi družbi Vinak, nam je potrdil tudi Klemenčič. To pa ne pomeni, da bo s tem zmanjšal napore za uspešen izid pogajanj v družbi Pinus, je še zapisal.
V domu upokojencev Ptuj so na današnji seji sveta zavoda obravnavali zahtevek enega izmed uporabnikov za napačno in preveč zaračunane storitve. Svet je o tej točki razpravljal za zaprtimi vrati. Franc Kodela že več kot leto dni opozarja vodstvo Ptujskega doma upokojencev, da je dolžno vrniti skoraj 15 tisoč evrov, ki so jih, tako trdi, njegovemu očetu napačno zaračunavali v 5 letih bivanja v domu. Kodela je že pred 4 leti zahteval revizijo obračunavanja storitev. V tej reviziji najdemo v bistvu vse podatke o tem, da dom storitev ne zaračunava pravilno. In bi pričakoval, da se bo dom s svetom, sicer še v prejšnji sestavi, nova sestava je od februarja letos, da se bo tega resno lotil. To se ni zgodilo, ampak je prišlo do enega pavšalnega odgovora, da se to zavrne brez nekih pametnih argumentov. Potem se je Kodela pritožil še na Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve, kjer so šele po pol leta odgovorili in še to po intervenciji varuha človekovih pravic, da za zadevo niso pristojni. O zahtevku pa so ponovno odločali na svetu doma upokojencev. Ker ni novih dejstev in ni novih argumentacij, zato se strinja z sklepom, ki je bil že sprejet. Da se zahtevek zavrne. Ampak ne gre samo za cene. Gospod trdi, da so bile zaračunane storitve, ki dejansko niso bile upravljene. Glejte, vsa revizijska poročila in vse revizijske hiše, ki so delale kontrolo in tudi v samem domu, ni bilo ugotovljenih nobenih napak. Pri obravnavi sporne točke so sejo zaprli za javnost z argumentom, da gre za varstvo osebnih podatkov. Direktorica zavoda je vse navedbe zavrnila. Vse očitke, ki jih navaja gospod Kodela, zavračam in dejansko gre za neutemeljene zadeve. Sicer pa Ptujski dom upokojencev v primerjavi z drugimi domovi po državi posluje uspešno. Primer Kodela pa odpira dvom o resnični uspešnosti. Ob 40-letnici območne obrtno-podjetniške zbornice Maribor so se njeni člani odločili, da bodo svojim delom pomagali nekaterim najbolj ogroženim. Tako so danes urejali zavetišče za brezdomce, gostinci pa so uporabnikom pripravili izdatno kosilo. Rokave pa bodo zavihali tudi v prihodnjih dneh. Več kot 10.000 evrov je vrednost obnovitvenih del, ki jih je sekcija gradbincev izvedla v močno dotrajanih prostorih Mariborskega zavetišča za brezdomce. Poseben dan so uporabnikom pričarali tudi gostinci, ki so s pojedino ustvarili pravi praznik. Žlebe smo zamenjali, nove police bomo dali, drugi bo uredili fasado za toplotno, en bo zaključni sloj potegnil, ostali obrtniki pa še kaj druga napravljajo. To je že standardna praksa. Tudi moji kolegi, kadar imajo ali višek, ali nečesa več pripravijo, ali mogoče ostane in je hrana popolnoma čista, neoporečna, pripeljejo sem, darujejo. Obnove pretesnih prostorov zavetišča si Center za socialno delo v teh časih nikakor ne more privoščiti. Zaradi vse večje stiske bi namreč nujno potrebovali še prostor z najmanj 5 ležišči. Smo malo pozitivno presenečeni, ne? Ker v tej krizni situaciji, pogotovo kot je v Mariboru, so pač obrtniki pokazali visoko stopnjo socialne čut. Srečni smo vsi, smo nam prišli tako pomagati, pa vse skupaj, pa s kosilom, pa vsem. Pomeni mi, kaže, neko veselje, kaže, neko toplino, malo lepše bo vse skupaj izgledalo, tako da bo, kaže, vse vredo. Mariborski obrtniki bodo sicer v naslednjih dneh omogočili še 40 brezplačnih frizur za brezposelne, pleskali učilnice na 2 osnovnih šolah v Dupleku, zbirali pa bodo tudi prostovoljne humanitarne prispevke za več pomoči potrebnih posameznikov in društvo paraplegikov Severne Štajerske. Danes je svetovni dan živali. Ob tej priložnosti so v Mariboru na Grajskem trgu pripravili dobrodelni dogodek Živali so zakon. Z okroglo mizo o odnosu do živali v sodobni družbi pa so organizatorji opozorili na problematiko na področju zaščite živali v Sloveniji in skušali spodbuditi ljudi k posvajanju živali. Veterinarski inšpektori letno na širšem območju Maribora in Koroške dobijo okoli 200 prijav zaradi neustreznih razmer, reje in vzreje hišnih živali. Od tega števila prijav je približno 1/3 neupravičena. Torej, da gre za medsosedska obračunavanja ali za napačno prisojo. A tam, kjer je prijava upravičena, vidijo tudi hujše primere in v takih okoliščinah živali tudi odzamejo. Te hujše primere imenujemo mučenje. Ne, v glavnem gre za trpljenje živali. Tam, ki je podan na klep, ki je nekdo to dela zavestno, da se nad živaljo izživlja.
Takšne primere ponavadi odstopijo državnemu tožilstvu, saj gre za kaznivo dejanje. Velik problem pa so tudi zavržene živali. Tavajoče po cesti, včasih pomagamo tudi, oziroma vedno pomagamo tudi pri pobegih, sploh pa pred počitniškimi časi, najbolj poleti pred glavnimi počitnicami, takrat se pa ta zavrženo živali še poveča. V zavetišču za živali imajo prostora za 150 muc, a jih je trenutno v skrbi že nekaj čez 300. Pomagamo si tudi z začasnimi skrbniki. To najbolj pozivamo ljudi, da prosimo začasne skrbnike, javite se nam, vzamite mucke, mi krijemo vse stroške oziroma zavetišče jih krije. Mislim, da tudi velik del tega je kriv tudi odraz današnje ekonomske vsesplošne situacije. Kakorkoli ljudje težko se odločajo in pa ne zmorejo več. Vse prevečkrat pa se srečajo tudi z miselnostjo, da so živali zavetišča drugorazredne. Da bi ljudi spodbudili k odgovornemu posvajanju živali, bodo jutri na Grajskem trgu pripravili revijo pasjih posvojenčkov in predstavili psa, ki iščeta dom. Na razpis za podelitev koncesije za institucionalno varstvo na smrt bolnih, ki ga je objavilo Ministrstvo za delo, ni prispela nobena vloga. V društvu Hospic se na razpis niso prijavili, saj pravijo, da bi lahko s tem ogrozili svoje delovanje. Moti jih, da bi morali dejavnost opravljati 40 let, prejeli pa bile 25% potrebnih sredstev. Poleg tega so se odločili, da bo oskrba v hiši Hospic odslej brezplačna. Še drugo dnevno dogajanje. Socialni partnerji so se na današnjem srečanju ekonomsko-socialnega sveta pogovarjali tudi o prenovljenih zakonih o delu na črno in inšpekciji dela. S tema zakonoma želi vlada zmanjšati sivo ekonomijo. Po besedah ministrice za delo sta zakona s sindikati in delodajalci že skoraj usklajena. Še vedno pa ni soglasja glede predloga zakona o izvrševanju proračunov za prihodnji dve leti, ta med drugim predvideva zamrznitev pokojnin. Nekdanjega predsednika uprave Luke Koper Roberta Časarja in nekdanjega člana uprave Borisa Marzija je sodni senat oprostil obtožb v zvezi s posli s hčerinskima družbama. Luko Koper pa napotil na odškodninsko pravdo. Spomnimo, nekdanja uprava podjetja naj bi bila zlorabila položaj pri dokapitalizaciji hčerinskih družb Luk Railport Arad in Trade Trans Terminal Arad. Uprava naj bi brez soglasja nadzornega sveta potrdila dokapitalizacijo in na račun družbe Railport Arad na to tudi nakazala 1,5 milijona. Vsi obtoženci so krivdo zanikali. Nadzorni svet Elesa je za novega direktorja soglasno imenoval Aleksandra Mervarja. Mervar, ki je bil v Elesu od leta 2008 namestnik direktorja, je že četrti direktor te energetske družbe v letošnjem letu. Na razpis se je prijavilo 5 kandidatov, med njimi tudi Vitoslav Tirk, ki je družbo kot vršilec dolžnosti vodil do sredine aprila, nato pa ga nadzorni svet ni izbral za direktorja. Mervar, ki ga nekateri povezujejo z Virantovo državljansko listo, zavrača očitke, da je bil nastavljen politično. Klub mariborskih študentov je danes pripravil sejem rabljene študijske literature. Na sejmu so lahko študenti ob učbenikih, skriptih in knjigah izmenjavali tudi študijske izkušnje in nasvete. Sicer pa vabijo vse študente, da prinesejo stare učbenike ter zanje postavijo ceno, ki bo prepričala kupce. Pohorje slovi po neokrnjeni naravi, mnogih lepotah in naravnih zanimivostih. Poslej pa na Hočku Pohorje privablja tudi zelena vas Ruševec, ki ponuja ekološki in trajnostno naravnani turizem. V zeleni vasi Ruševec je 5 ekoloških brunaric, ki so narejene iz pohorske smreke in pokrite zeleno streho. Okoli njih se vije permakulturni krog, ki ga sestavljajo rastlinska čistilna naprava, naravni bioribnik, zeliščni vrt, tudi slovenski tradicionalni čebelnjak. Naš namen je osvestiti ljudi s temi modeli o pomenu narave in sožitja ter bivanja z njo. Ruško je naša maskota in izhaja iz imena Ruševec. Ruševec je torej avtohtona zaščitena vrsta divjega petelina na Pohorju. Zeleno vas so obiskali tudi učenci osnovne šole pod goro iz Slovenskih Konic in z naravnimi materiali okrasili okolico ekološke vasi, ki je redkost v Sloveniji. Na Pohorju je to zdaj nekako, bomo rekli temu, unikum, res ena posebnost in tukaj bi ob tej priliki res želela izreči čestitke ekipi Vile Ruševec. No, v okviru slovenskega turizma se prav gotovo na vseh segmentih spodbujajo te ideje, predvsem pa bo turistična zveza in turistično gospodarstvo moglo v bodočnosti še več narediti, predvsem pri promociji takšnih projektov.
Skrb za sonaravni razvoj namreč postaja temelj sodobnega turizma, zato je po besedah misije potrebno tudi usklajeno načrtovanje trajnostnega razvoja slovenskega turizma. S koncertom ob 100. obletnici rojstva angleškega skladatelja Benjamina Britna so sinoči v Unionski dvorani odprli orkestrski cikel koncertne poslovalnice Narodnega doma. Prvič je v Sloveniji nastopil komorni orkester Britn Simfonija. Benjamin Britten velja za enega najpomembnejših angleških skladateljev 20. stoletja. Angleški Orfej, kot mu pravijo, je svojo glasbeno govorico, ki se močno navezuje na angleško tradicijo vokalne glasbe, doživel svetovno slavo. I think Benjamin Britten's music is it's still gathering strength. You know, it's becoming more and more powerful as time goes by. Much of it, I think, is instantly lovable. It touches you the first moment you hear it. Britanski orkester Britten Sinfonija je s programom ob 100. obletnici Britnovega rojstva osvetlil pomen skladateljeve glasbe v luči njegovih predhodnikov in naslednikov. Orkester, ki v Londonu velja za vsestranskega in drznega v izbiri programa, je tokrat na turneji s finskim violinistom in vodjo orkestra Pekom Kusistom. Tega odlikuje svež, neobremenjen odnos do vseh zvrsti glasbe. Every music that you put your heart and your mind into is important music, and you never close your ears from certain styles of music only because, for example, there are electronics, or only because there's some other elements not traditionally associated with classical music. You can still find and love this music even if it's not in the standard repertoire. Sinočnim koncertom se je začel orkestrski cikel koncertne poslovalnice Maribor. Leto so pripravili 10 koncertov orkestrske in komorne glasbe. V Rimu italijanska parlamentarna komisija odloča o izključitvi nekdanjega premijeja Silvija Berlusconija iz senata. Parlament je lani sprejel zakon, po katerem noben državljan, ki je bil pravnomočno obsojen na več kot 2 leti zapora, ne sme biti član parlamenta in ne sme kandidirati na parlamentarnih volitvah. Še ostajamo v Italiji. V Italiji je danes dan žalovanja za žrtvami včerajšnje tragične nesreče ladje z begunci pred otokom Lampedusa. Število žrtev je naraslo na 111, še vedno pa pogrešajo približno 200 ljudi. Na ladji, ki se je potem, ko se je na njej vnel požar potopila, naj bi bilo namreč po pričevanjih kar 500 potnikov. Papež Frančišek je na obisku pri frančiškanih v Asiziju, rojstnem kraju v boštvu zavezanega Frančiška Asiškega, ustanovitelja frančiškanskega reda in tudi papeževega vzornika, po katerem si je nadel ime. Papež se je najprej srečal z revnimi, invalidnimi in brezdomci. Podjetje Twitter namerava z uvodno javno prodajo svojih delnic, najverjetneje v drugi polovici novembra, zbrati okrog milijardo dolarjev svežega denarja. Družbeno omrežje za hitro izmenjavo informacij deluje že 8 let in je priljubljeno med slavnimi, saj ga med drugimi uporabljata tudi papež in predsednik Združenih držav Amerike Barack Obama. Twitter sicer že 3 leta zapored posluje z izgubo. Ameriške zvezne države ob Mehiškem zalivu, od Luzijene do Floride, so se v četrtek pripravljale na prihod tropske nevihte Karin. Ta bo do sobote, ko bo dosegla kopno, morda že prekvalificirana v orkan, sicer verjetno le prve stopnje s hitrostjo vetra do 120 km na uro. Avstralec Jay Phoenix je postavil prav poseben rekord. V enem dnevu je opravil največ skokov z elastično vrvjo, ki jih poznamo pod imenom bungee skoki. 40 metrov visokega stolpa je v 21 urah skočil kar 150-krat. Tako je za 45 skokov izboljšal prejšnji rekord. Zjutraj se bo od jugozahoda spet začelo oblačiti, najkasneje nad Štajersko in Prekmurjem. Popoldne se bodo na Primorskem začele pojavljati manjše padavine, ki bodo lahko do večera segle do osrednje Slovenije. Temperature bodo sprva od 0 do 5, dnevne pa od 13 do 17 stopinj Celzija. V nedeljo bo oblačno, ponekod bo občasno rahlo deževalo. V ponedeljek se bo na severovzhodu delno zjasnilo. Drugod bo še pretežno oblačno, predvsem na zahodu bo občasno deževalo. Kljub nič kaj ugodni napovedi želimo vikend po vaši meri. Nasvidenje.